smo u mestnem parku. Sem Herman Holmes, antenin detektiv in sem opazil, da marsikaterega podatka o Celju sploh ni zabeleženega. Naprimer, koliko prečk je na desni ograji skozi Savinjo, na mostu skozi Savinjo. To bomo sedaj zabeležili, kartografirali in zapisali. Kar gremo. Tako, pa imamo podatek, koliko prečk je na desni strani ograje na mostu v mestni park. Takole podatek zabeležen. Gremo naprej. Antena Štajerska.